TikTok je zabaven, lahko si to kar. Zakaj si meni to kar takoj pojavil? Živjo folk, Šrauf projekt je nazaj. Dva meseca sta minila od mojega zadnjega posnetka. No, in ker sta minila že dva meseca, dajmo na hiter pogledati, kaj se je do zdaj v Šrauf projektu sploh zgodilo. Cel projekt menjal sem jasno začel s Šraufom, ki sem ga zamenjal za električno krtačo za lase. To sem kasneje zamenjal za set za sitotisk, naredil eno majico in vse skupaj zamenjal za tekaške smučke in zraven tekaške čevlje. Kasneje sem se dobil še z Vesno Fabijan, ki se je na vse to podpisala in zraven dodala še svojo podpisano številko in pa tekaško kapo. Zdaj smo pa tukaj. V tem času sem veliko razmišljal o Šrauf projektu in sem se odločil, da bo treba star plan vršiti stran. In začeti razmišljati o novem planu. Prva in po mojem mnenju največja težava tega projekta je, da premalo ljudi to vidi. In sem se prav odločil, razmišljal, kaj storiti za to. Najprej vsebina mora biti bolj redna. Odločil sem se, da bom poskušal enkrat na teden dati oddajo ven, ne glede na vse. In definitivno za to rabim motivacijo. Ampak se mi zdi, da za motivacijo rabim nek cilj. Zdaj, McDonald je prišel do hiše, ne, jaz si hiše ne bom zastavil za cilj, bom si pa zastavil mogoče en še vedno precej visok cilj, ampak mislim, da ni neuresničljiv. Rad bi prišel do enega kombija in ta kombi predelal v avtodom. A mi bo to ratal, ne vem, ampak cilj je zastavljen. Šrauf projekt je definitivno videl premalo ljudi, pogledal si je ponavadi posnetek tistih 500-600 ljudi in pol, če oni niso tega izdelka potrebovali, čeprav je bil doskrat zelo dober, pač so na to pozabili in se je tako nekako projekt ustavil. Zato je moja glavna naloga zdaj, da Šrauf projekt pride do čim več ljudi. Kako prideti do tega? Odločil sem se, da grem na novo platformo in sicer na TikTok. Ker sem razmišljal o TikToku, sem razmišljal malo s cmokom v grlu, mogoče imam ta sindrom že malo starejše generacije, ki nekako odklanja nova socialna omrežja, vse za Šrauf projekt. Dajmo probati, mogoče so to sam predsodki, jaz ne znam uporabljati TikToka, tako da nisem vedel točen, kako se zadeve lotiti. Zato sem šel do ene moje prijateljice Ele, ki pa obvlada TikTok in mi je razložila, kako stvar funkcionira. Ela, hvala ti za tvoj čas. Imaš že kaj pojma, je to tako? To naučil sem se, a veš, on ples. Ta, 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 tarada, tarada, ta. A bi mogoče to zaplesala? To je pač žal že malo ne več aktualno. Ne več aktualno? Lahko te pa naučim kaj novega. Meni je malo bedno, no, zdaj sem se tega ful naučil, ful sem se veselil. Ja, zdaj je božična sezona, ne, tako da lahko kaj božičenega. Wow. Okej, okay, jaz mislim, da oblečene so prav. Kaj točno bova pa sploh plesala? En božičen ples. Tako razgleda. No, daj pokaž. A dobro, če ja tata to naredil, bom ples tudi. Ja, ito. Pa končala bo vzem v dice rollom. S čim? Pozdrav, sam pleva. Najbolj sem malo se sprostiš. Tebe TikTok sprosti, kaj? Ja. Tako, ja, kaj? Ne, ne miško. Ču. Se pravi tako? Kot neko veslanje, ne? Pa imamo pa dice roll, to najboljši del. Aha. To najpomembnejši. Se pravi, vržeš kocko? Vržeš kocko, lahko. Uh-huh. Malo porukaš. Ja. In to je to, ok. Zdaj pa, kako bova to dala na TikTok? Se pravi, aplikacijo odpremo. Odpremo. To znaš? Ja. Super. Tle, wow. TikTok je zabaven, lahko si to kar si. Zakaj se je meni to kar takoj pojavil? Pa kar naprej se vrti. Zakaj? Ok, zdaj lahko to skenslava. Lahko to daš na pauzo. Ok, pustva to.
Dejva, dejva... Oh. Ejo, ta voda ti zgodi. Ugasim se. Ok. Mene to zaenkrat še ni nič pomiril. Da mi lahko filat, maybe, ampak do USB-C. Ja, nič, a pa ustava? Po moje ne lahko. Tri, štiri, zdaj. In to je to. To je to. Zdaj sva žega. Čekaj. Zdaj sem te ful gledal. Ok, Jela, dobro je bilo. Meni se je bil v redu. Hvala ti za tvoj čas, da si mi tole pokazala. Dejte, please, pofollowat na ja. TikToku še. Jela, bodi lepo. Hvala za tvoj čas. Neče spičim pred deveto, moram domov, veš. Cool. Cool. Čau, čau. Čau, čau. Tako, prvi posnetek imam zdaj na TikToku in čas je, da posnamem še posnetek o Šralf projektu. In na vsaki novi menjavi, ki se bo zgodila, bom seveda vse to posodabljal tudi na TikToku. Jaz upam, da mi bo šlo boljš, kakor ta prvi dan in prvi ples, ampak bomo pa videli. Zdaj pa ples, še vedno imam tukaj smučke, imam dres, imam kapo, podpisano od Vesne Fabijan, če ne veste točen, zakaj se gre, dejte pogledati prejšen posnetek. Tako da ja, dejte ples v komentar tagat nekoga, ki ima nogo številko 38 in si želi imeti tekaške smučke. Letošnja zima je fantastična in kdaj bom zamenil smučke, če ne letos. Poleg tega bi vas pa res prosil, dejte please, please šerati ta posnetek in dejte omogočiti, da Šralf projekt se znova zbudi, znova rodi, znova začne and let's make this shit work. Hvala vam ljudje, da me še vedno spremljate, res ste neverjetni in verjamem, da nam bo ratel. In brez vas seveda to ni mogoče. Hvala vam in se vidimo drug teden, čas na skautska. Nisem pri skautih, ampak drug teden.